Predstavitev vozila BMW 320D Touring, letnik 2020, 156 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj leva v odličnem tehničnem stanju, tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, z rahlimi površinskimi praskicami na spodnjem delu. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2020. Vse še 4,1 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2020, še 4,1 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb in prask, vozilo ima nameščeno vlečno napravo, pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2020, še 4,8 mm profila. Prak na levi strani, v odličnem stanju, brez poškodb in še pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2020, še 4,7 mm profila.